takšnim številom. V neizmerno veselje mi je, da me tukaj zbranimi danes lahko pozdravim tako nove obraze, ki ste se kolektivo Jagros pridružili v tem času, in tudi stare obraze, ki izpopolnjujete kolektiv Jagros že dlje časa. S to prisotnostjo kažemo, da gre za velik, motiviran kolektiv, ki je v trgovski branži pomemben igralec v polovici Slovenije. Le s takšnim poštenim in predanim delom bomo lahko dosegli zastavljene cilje in se na slovenskem trgu razvili do kvalitetnega trgovca. Naše zaupanje in bi rekla, naše zaupanje, vaša odgovornost je neizmerno. Zaupamo vam popolnoma in verjamemo, da bomo skupaj dosegali visoke cilje še naprej. Vsem vam bi se vam rada zahvalila za ves trud, ki ga vlagate vsak na svojem delovnem mestu. Vsak od vas je zelo pomemben člen v vsej naši verigi. Naš cilj pekarne ostaja jasen. Postati želimo vodilni proizvajalec pekovskih izdelkov v regiji. Delate z dobro voljo, z energijo in na nek način je to poplačano.